Mitalska in izum sistem, ki bo zavladal celemu svetu. To bi bilo naše poslanstvo. Sami pa nimamo drugega kot luknje za stanovanja, luknje v trebuhih, luknje v obreki. Mi smo dreko do ušes, ko so prci se mastili, to nas so jasno pozabili. O čem je ta štos, jaz sem dober Francuz, zato mi razkri, kdo v dreh petišči. Pa o čem je ta štos, jaz sem dober Francuz, zato mi razkri. Sred pišči. Pa odkotim denarci, pa odkotim komovci, pa odkotim te zveze, pa odkotim podjetnost. Sami pa nimamo drugega kot luknje za stanovanja. Luknje v trebuhe, jaz pa luknje v rim. Mi smo dreku do uši, oni v zlatu čez in čez, ko so prci se mastili, to nas so glasno pozabili. Po čem je ta štos, jaz sem dober Francuz, zato mi razkri, kdo v dreh petišči. Pa v čem je ta štos, jaz sem dober Francuz, zato mi razkri, zakaj me sred. Mikrofonu kličem Barbaro Rajgl, raziskovalko.